Snimat. Gremo? Ja. Probaj ga držati čim bolj vodravno. More gas. Ta voda je zelo vroča. More. Kje sploh teče tako zelo vroča voda? Postaviš ga nad kamero, če se le da. Ok. Eno, tri, štiri, zdaj. Stop. Nič sem asi mi krivi. Je vstal ga, vstal ga. Tam. Ja. Ok, zdaj opet dol, pa ga še enkrat. Ne bo zgledal bolj pro. Tri, štir, zdaj. Krveče ne stopi noč. Zdaj snemamo dokaj ne bo kam. Mhm. In to on. Ah!